Prepridenje. Ste zadovoljni z zetom? Zetom bi držal, če bi pa dal naprej. Če bi se skregal, bi se prej s čerko skregal kot zetom. Prireditev je izjemno bogata. V mesecu oktobru se bo v naših krajih zvrstilo več kot 100 dogodkov. Ob tej priložnosti pa vas danes vabim še na dva dogodka. V sredo, 18. oktobra ob 16. uri, prijazno vabljeni na dogodek Posadimo drevo za življenje. Dogodek bo potekal tako, da bo potekala zasaditev medovitega drevesa s kulturnim programom z namenom ozaveščanja o raku dojk. Sodelujejo skupina Evropa Dona Posavje, Center za krepitev zdravja zdravstvenega doma Brežice ter Posavsko in Obsotelsko društvo za boj proti raku. Dogodek bo potekal pri spomeniku Kose ob Bizeljski cesti, tako da vljudno vabljeni v sredo 18. oktobra. V soboto, 28. oktobra, prav na praznik naše občine, občine Brežice, pa ob 9. uri vljudno vabljeni v Sromlje na 47. pohod po poteh Brežiške čete. Program, v katerem so zapisani vsi dogodki letošnjega prazničnega oktobra, ste konec meseca septembra prejeli na dom, na voljo pa vam je tudi na spletni strani občine Brežice. Danes, spoštovani, spoštovane, pa se lahko pobliže spoznate z našimi turističnimi društvi in Fakulteto za turizem Univerze v Mariboru, ki skrbijo tudi za to, da so naši kraji lepi in urejeni. Predstavljajo se na stojnicah, hkrati pa tekmujejo za najlepše ukrašeno stojnico in najboljši županov golaž. Na voljo so tudi brezplačni vodeni ogledi vodovodnega stolpa vse do 14. ure, zanje pa se prijavite na infopultu Centra za obiskovalce, ki se nahaja v paviljonu za vodovodnim stolpom. Tako da vljudno vabljeni vodovodni stolp, brezplačni voden ogled danes vse do 14. ure, prijava pa poteka torej v paviljonu. Otroci lepo vabljeni na delavnico Vodovodni stolp, legenda v ljubezni s poznavanjem dediščine stolpa in legende v ljubezni z izdelavo papirnatih src in na poslikavo obraza. Delavnica poteka v organizaciji Posavskega muzeja Brežice, poslikava obraza pa izvajajo animatorke z PTM-ja Brežice. Današnji dogodek pa ima tudi dobrodelni namen. Skupaj zbiramo humanitarni prispevek za pomoč družini Črpič, ki je v letošnjem neurju izgubila dom. Svoj prispevek lahko vdate v skrinjico na stojnici pri spomeniku Kose. Z nami so danes članice in člani 12 ekip, ki kuhajo najboljše golaže. To so Turistično društvo Artiče, Turistično društvo Velike Malence, Turistično društvo Dobova, Občinska turistična zveza, Turistično društvo Pišece, Turistično društvo Globoko, Turistično športno-kulturno društvo Črešnice, Turistično društvo Sromlje, Turistično društvo Zakot Bukušek Trnje, Turistično društvo Kapele, Turistično društvo Bizeljsko in Fakulteta za turizem Univerze v Mariboru. Ob današnjem praznovanju smo združili moči Občina Brežice, Posavski muzej Brežice, Občinska turistična zveza Brežice, PGD Brežice, Območno združenje Rdečega križa Brežice, Krajevna skupnost Artiče in Civilna zaščita Občine Brežice. Tradicija kuhanja županovega golaža pa sega že v leto 2012,
ko so se župani iz sosednjih posavskih in hrvaških občin ter župani iz pobratenega češkega mesta Dobržani na drugem podjetniškem kmetijskem sejmu prijateljsko pomerili v kuhanju golaža. V letu 2015 se je v sklopu sejma ta praksa prenesla potem na turistična društva, ki so sodelovala na programu sejma. Med leti 2019-2021 tradicionalnega kuhanja golaža ni bilo, v 2021 pa se je na pobudo aktivnih društev ponovno vse začelo naprej dogajati, združili so se pri sekljanju čebule, mešanju v kotlu in dodajanju tistih skrivnostnih začimb. Društva so danes začela kuhati okoli 8:30 zjutraj, ob predvidoma 8:30 bosta razglašena najboljši županov golaž in najboljša oziroma najlepše okrašena stojnica. Ob 13:00 sledi pogostitev z golažem za prav vse obiskovalce. Deljenje golaža pa bo potekalo pod nadstreškom pri kosah. Letos bo golaže ocenjevala komisija v sestavi Roman Baškovč, Jože Prah in Rudi Kos. Namen letošnje prireditve je tudi proizvesti kar najmanj odpadkov, pri tem pa sta nam v pomoč mladi članici Zelene straže, to sta Tjaša in Patricija. Ukolikor ne boste vedeli, v kateri smetnjak odložiti, vam bosta prijazno pomagali. Saj se v Brežicah letos lahko pohvalimo, da smo med 100 najbolj zelenih destinacij na svetu in da je Brežiška poletna promenada prejela Zero Waste certifikat in je kot najdaljša prireditev v Sloveniji dosegla certifikat z izjemnimi rezultati. Uspelo je zbrati več kot 90% ločenih odpadkov, natančneje kar 97,4%. Mestna promenada je bila tako najdaljša Zero Waste prireditev v Sloveniji. V 14 dneh je bilo zbranih 485 kg odpadkov, na obiskovalca zgolj 40 gramov, v Sloveniji pa je dosedanje povprečje bilo kilogram in pol. Danes smo tu tudi v bližini našega bisera, brežiškega spomenika. Vodovodni stolp, v čigar bližini poteka današnje dogajanje, je izjemen spomenik tehnične kulture in simbol tako občine kot tudi mesta. V lanskem letu smo ga svečano predali namenu, zanj pa skrbi in z njim upravlja Posavski muzej Brežice. Zato v začetku našega programa vabim k besedi predsednico krajevne skupnosti Brežice in direktorico Posavskega muzeja Brežice, gospod Alenko Črnelič Krošelj. Izvolite. Drage meščanke, dragi meščani, občanke, občani, vsi zbrani, vsi tisti, ki kuhate golaž, upam, da vam že lepo uspeva. Jaz sem bila danes že zjutraj tukaj in ste bili vsi že pridno na delu, pričakovanju, kaj bo potem prineslo tole pozno v dopoldne. Dobrodošli vsi drugi tudi v našem krasnem mestu na Brežicu, katerega res simbol je vodovodni stolp. In mislim, da ni nikogar tukaj, ki bi rekel, da ta prenova ni bila nujna, ni bila potrebna in seveda tudi, da ni bila uspešna. Stolp je v tem nekaj manj kot enem letu, 29. oktobra, smo odprli vrata, sprejel številne obiskovalce. Zelo lepo tudi vsi sprejmete in sprejmejo, da vas lahko gre naenkrat noter 15, da res doživite to pot skozi zgodovino naše oskrbe z vode, o pomenu vode vam pripovedujemo in potem na koncu se odpre ta krasen razgled na našo bližno in širšo okolico. Tako da jaz upam, da ste postali v tem letu veliki promotori tega našega simbola. Od julija pa upam, da ste tudi pridni obiskovalci našega centra za obiskovalce, ki ima tako možnost za vstopnino, imamo trgovino s izdelki kolektivne blagovne znamke in drugimi in imamo seveda tudi našo krasno kavarno. Tako da danes užijte vsem tem, kar vam ponuja to okolje, in verjamem, da ne samo, da boste uživali, da boste okušali dobre golaže, ampak da boste danes sklenili, da boste še veliko krat prišli nazaj
tisti, ki ste niste iz našega mesta v mesto, tisti, ki pa ste domači, pa da boste čim večkrat stopili v staro mesto jedro in nam ga skupaj z vsemi, ki se to trudimo, tudi oživljali, kot se to reče. Ne? Če mi ne verjamemo v to, kar imamo, potem ne moramo pričakovati, da bo tudi za druge. Torej, hvala lepa občini Brežice in vsem, ki ste sooblikovali ta dogodek. In kot rečeno, pri nas v muzeju rečemo vljudno vabljeni, ni ciljeni, dodamo pa vedno dobrodošli. In tako naj bo. Hvala. Simbol Brežic zaradi svoje višine, mogočnosti in trdnosti že oddaleč vabi v mesto in vzbuja občudovanje. Leta 1914 so ga zgradili za potrebe mestnega vodovoda, zaradi novih in sodobnejših virov pitne vode pa je sčasoma pričel izgubljati prvotno funkcijo. Leta 1983 pa je bil izključen iz vodovodnega omrežja. Danes je naš brežiški vodovodni stolp edini vodovodni stolp v Sloveniji v celoti dostopen obiskovalcem in priča o inovativnem načinu preskrbe z vodo na ravninskih področjih na začetku 20. stoletja. V njem so predstavljene zgodbe o tehničnem napredku, ljubezni in povezovanju narave in kulture. V zadnjih dveh nadstropjih pa sta urejeni razgledni točki, ki ponujata 360-stopinjski razgled na Brežice in okolico. Kot je povedala predsednica krajevne skupnosti Brežice in direktorica Posavskega muzeja Brežice, vabljeni tudi v center za obiskovalce. V sklopu Martinovih doživetij 2023 v Posavskem muzeju Brežice 5. novembra napovedujejo prvo nedeljo v mesecu novembru namenjeno ogledu vodovodnega stolpa z degustacijo lokalnih vin in sladic. Prijazno vabljeni, da raziščete ponudbo.